Zdravljeni v oddaji Merkaba Nodih. Danes bom z vami Matejem. In govorila bom o spomladanskem čiščenju doma, kaj lahko sami naredite, da se energije pri vas doma spremenijo. Po zimi se lotimo večjega čiščenja, recimo pred prazniki, sicer pa se večjih premikov, sprememb ne lotevamo zaradi mraza, zaradi ker smo obrnjeni bolj navznoter na nek način. Ko pa pride pomlad, si pa ne moremo pomagati tako, kot nas narava odpre, želimo novo, svežo energijo vnesti tudi v naš dom. Ampak kaj se zgodi, zakaj se tega lotimo včasih zelo težko? Prvo je to, da so več, ko je starih energij, več, ko je balasta v našem domu, težje naredimo spremembe, zaradi tega, ker te energije v bistvu držijo to staro energijo in nas držijo tudi v lenobi, v teh nizkih energijah. In če čakamo na pravi trenutek, redko ta pravi trenutek pride, oziroma da dobimo navdih danes, pa se lotim tega in da to tudi izpeljemo. To se pravi, da se tega lotimo strukturirano, je fajn načrtovati na ta način. Najprej, da pogledate takrat, ko bo luna v devici, takrat nas že energije podpirajo pri tem, da več naredimo, hitro naredimo, da smo učinkoviti, nimamo neke čustvene navezave na tiste stvari, ki jih ne moremo vreči stran. In pred tem, ko vidimo, ok, ne vem, jutri bo ali pa v soboto bo luna v devici ali pa čez 3 dni, lahko naredite, date narediti, če ne znate sami, energijsko čiščenje vašega doma. To lahko pošljete nam SMS na 3900, ključno besedico Astro, napišete čiščenje doma ali spomladansko čiščenje ali nas pa pokličete, da mi prečistimo vaš tloris. Vi se lahko sami tudi lotite, če imate doma naše zlate spirale, si narišete tloris, prečistite. To lahko redno delate, vendar, če vas je strah oziroma, če še tega niste nikoli počeli, je boljše, da vam za začetek mi prečistimo oziroma naredimo pregled. Torej, energijsko prečistite, izberite datum na način, da je takrat luna v devici, da vam bo že ona pomagala. In potem, če še vedno ne veste, kako se lotiti oziroma kaj narediti, je koristno, da pogledate, ok, trenutno mi v življenju ne gre, ne vem, služba. Nimam službe, želim spremembe tam, kako se tega lotiti. In pogledate recimo predel stanovanja ali hiše, ki ga imate na severu. Na severu je področje za kariero. In če imate vi tam, ne vem, odlagate stare časopise, imate skladišče, ki ga nikoli ne pospravite, imate kopalnico, kjer ne deluje dobro pipa, ali karkoli, da ni, da ne deluje v redu, vam to blokira celotno kariero, celoten napredek na tem področju. To se pravi, tisto področje, ki vas muči, kjer je težava, se ga lotite najprej. Če smo začeli s kariero in s severom, če pogledamo naprej na severovzhod, tam je podpora za znanje. In če se morate recimo vi naučiti za kake izpite, ali morate biti zbrani, se za službo naučiti za nove projekte, nove stvari, ali vaši otroci imajo težave z zbranostjo, z pridobivanjem novega znanja, pogledajte na to področje. Sploh recimo, če imate doma študente in so v obdobju, izpitnem obdobju, jim lahko vi poveste njim, glej, ko se učiš, prej preglej ta prostor, ga pospravi, da ti bodo energije v večjo podporo. In verjemte, da takrat, ko se moramo kaj učiti ali pa se pripravljamo, z lahkot, veliko večjo lahkoto pospravimo stanovanje oziroma predele v stanovanjih, ki nas lahko pri tem podprejo, že, če ne zaradi drugega, že zaradi tega, da se ne rabimo spraviti k učenju. Če gremo še naprej, to se pravi sever, severovzhod, vzhod. Vzhod je področje, kjer je
podpora za zdravje in za družino. In če kogarkoli v vaši družini muči slabše počutje, karkoli, preglejte ta področje in ga prečistite. Največkrat nas sprašujete, kje je predel za obilje, to je naslednji, to se pravi jugovzhodni predel. Tam, če finance ne prihajajo, če samo dobivate račune, če enostavno ne morete se lotiti, da bi se začel denar, obilje kopičiti, takrat nujno prečistite to področje. Naslednje je jug, je ugled. Takrat, ko želite navezati nove stike ali se želite pokazati ali želite nekaj spremembe narediti v poslu, tudi je jug pomemben, ker preko juga nas drugi vidijo oziroma jug kaže na to, kakšen ugled imamo mi v okolici. In če je na tem področju, ne vem, imate mogoče kupe oblačil, ki čakajo, da jih zložite ali pa imate nekaj, da ne morete vedno praha pobrisati. To poglejte, kaj vas tam drži nazaj. Če gremo še naprej, jugo-zahod je področje za partnerstvo. Če se s partnerjem ne razumete najboljše, če se kregate, če se ne morete dogovoriti do tega, če mogoče partnerja nimate, pa želite, da se to spremeni, umaknite vse stare slike. Sploh recimo, če imate kakšne stvari po tri ali pa če imate samo eno stvar, dodajte še eno, dve roži, dve sveči, dva angelčka, karkoli vam pomeni, oziroma sliko mogoče tudi kakega para, ki vam je zanimiv, tako si želite, da imate tudi vi takšno partnerstvo. Jo postavite tam in na prečiščenem področju se bojo energije hitro začele spreminjati. V naslednje področje je zahod. Zahod je kreativnost, so otroci, torej če morate biti ali v službi ali doma, želite več kreativnosti za svoje življenje, da nekaj novega prinesete v svoje življenje ali če želite zanositi, če želite urediti odnose z otroci, poglejte na tem področju, kaj se v vašem domu tam dogaja. In še zadnje področje je severozahod. Na severozahodu pa imamo področje pomoč univerzuma. Tam je dobro meditirati in tam, recimo, če veliko delate na sebi, pa prosite za podporo, angele, vodnike, pa se vam zdi, da se nič ne spremeni, da nič ne morete v resnici sprejeti, takrat poglejte to področje in ga prečistite. Torej, najprej smo energijsko prečistili naš prostor, potem smo si izbrali dan za začetek čiščenja, ko je luna v devici. Kot tretjo smo izbrali področje, kjer nas najbolj moti, kjer si najbolj želimo spremembe, da se bo začelo dogajati. In potem po fizičnem čiščenju, ko smo se ga lotili, dobro je, da prečistimo najprej zgornje stvari, to se pravi lestence, zgornje dele omar. In potem gremo navzdol. Obrišemo površine, okna. Okna so pomembna zato, da nam prinesejo jasnost, da se razširi naš pogled. In na koncu se lotimo tal. Kaj je še zelo pomembno pri čistilih, ki jih izbirate? Ok, v kopalnici, če se že dlje časa nismo lotili, moramo uporabiti bolj močna čistila. Drugje pa lahko čistite ali s paro, ali z kisom. Kis vam bo razkužil, lahko dodate par eteričnih olj, tudi sivke, da se vse stare energije razgradijo. Drugače pa po čiščenju priporočam naše spreje, oziroma katerekoli spreje, ki vsebujejo sivko. Če pa trenutno nimate ali sprejo ali sivke doma, pa lahko tudi vzamete suh žajbelj, ga prižgete in prekadite kote. To se tudi energijsko potem prostor sprosti in spremeni. In zdaj, ko smo prostor prečistili, lahko v našem prostoru aktiviramo tudi stebre svetlobe, da nam bolj to novo, dobro energijo držijo. Mogoče še prej nismo omenila tega, zakaj je nujno prečistiti prostor, ker prostor je večji, kot smo mi. In če je v njem veliko starih energij, tudi če mi recimo gremo nekam na terapijo ali pa ne vem, gremo v naravo, da se sprostimo, da
se aktiviramo tam, kjer si želimo to. In če pridemo domov nazaj v te stare energije, nas energije pokrijejo in to novo stanje, ki smo ga si nekako ustvarili, ne drži več dolgo, ker je prostor večji, močnejši in nas pokrije. Najboljša rešitev je seveda, verjetno že vsi poznate naš Livebox, če ne si pogledate na trgovina Angelca. On vam drži prostor in se začne na tistem področju, kjer ste ga postavili. To se pravi, če želite generalno spremeniti življenje ali pa da se vsa področja lepo prečistijo, postavijo na novo, ga postavite bolj v center stanovanja, sicer pa na eno od področji, ki sem jih prej omenila, in da se tisto začne spreminjati in se potem širi. Ni samo, da drži, recimo to je taka lesena škatlica, ampak energije se potem širijo navzven, tako ko v vodo vržemo kamen in se voda, se ti krogi razširijo iz najmanjšega do največjega na širino. Tako da vpliva pol najprej samo na tisto področje, potem na celo stanovanje, na celo hišo, kmalu pa začne oddajati tudi dobro energijo za, tako da dobro vpliva tudi na sosede in se lahko potem tudi vaši odnosi na zunaj, na širše spremenijo. Torej stanovanje smo, oziroma dom, smo prečistili, smo prekadili, prešpricali sprej, kaj pa še lahko potem naredimo? Lahko se, ko je stanovanje čisto, usedete in bomo naredili priklic energiji stebrov svetlobe. Ti stebri svetlobe lahko naredite aktivacijo, ne vem, na področju za obilje, za materializacijo. Lahko je pa samo svetloba, da vam v bistvu kot podpora vaše duše prinese vse tisto, kar potrebujete. Pa vas še enkrat povabim, da nas in glede čiščenja in glede podpore za dom pokličete na 0909 7785. Vsak dan smo vam na voljo od 9 zjutraj do 24 zvečer, razen petek, sobota in nedelja, od 9 zjutraj do 23 zvečer. SMS nam pa lahko vedno pošljete na 3900, ključna besedica Astro, presledek napišete dom. Če želite še kaj več povedati, napišete na kratko še kaj se dogaja oziroma kje želite še posebej podpore. Mi vam bomo prečistili tloris, aktivirali podporo, da boste se lažje lotili vseh sprememb, ki si jih želite. Zdaj pa še o tem, kako si postavimo stebre svetlove, torej usedete poravnano, zaprete oči in začutite vaš dom in začutite svojo dušo. In pokličete vse vaše vodnike, angele, duhovne pomočnike, da vam pomagajo aktivirati podporo. Da se v vašem domu aktivirajo stebri svetlobe. Lahko jih postavite enega na jug, na vzhod, na sever in na zahod. Da vam pomagajo držati novo, čisto energijo. Da prinesejo v vaš dom harmonijo, mir, obilje, sproščenost. Vam hkrati držijo zaščito pred vsemi negativnimi zunanjimi vplivi. Da se vse to dogaja v najvišje dobro vseh pletenih, v najvišje dobro vseh, ki živite tam. In da se ta svetlova krepi in širi. Tukaj in sedaj. In če boste vi potem vedeli, ok, ta steber sem postavila pri tem oknu, ta steber pri teh vratih in se boste spomnili na te stebre to podporo, lahko ustanejo in se krepijo. Če pa vi recimo, ok, danes to postavite in potem pozabite na njih, bo pa ta energija počasi, če jih redno ne boste vzdrževali na nek način energijsko, usahne. Ampak potem morate pa samo ponoviti, prečistiti fizično prostor, ga energijsko ali sprej ali z dimom predimiti in potem še narediti priklice energije. Aha, še ena stvar sem se spomnila, če se vam zdi, da niste tako vešči ali pa da je preveč vsega v vašem domu,
Imamo pa v trgovini Angelica tudi meditacijo za čiščenje prostora, ki je super predvsem za to. In tudi iskreno terapevti jo uporabljamo, ker jo samo spustite v prostor in meditacija začne delovati. Ni treba meditirati zraven. In tam Andreja naredi priklic energiji za kopalnico, za dnevno sobo, za kuhinjo, za vse prostore, da se optimalno postavi. Tako da upam, da sem vam kaj pomagala, da sem vas vse malo aktivirala, da začnete z spomladanskim večjim čiščenjem in da si naredite vse tiste spremembe, ki si jih želite v življenju, v domu. In da vas to podpre v plus na vseh področjih. Želim vam lep dan in hvala lepa za pozornost in nasvidenje.